Danes so v Pomurskem dnevniku. Cene električne energije. Zdrava prehrana v prodajnih avtomatih. Ti si o Pahorjevem predsedniškem delu. Zadnji rok za vložitev kandidatur. Vreme. Jutri bo pretežno oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Vlada se je na zadnji seji med drugim seznanila s poročilom o izvajanju načrta za okrevanje in odpornost. Infrastrukturni minister pa je pojasnil, da ne drži, da bi imeli v Sloveniji najvišjo ceno električne energije v Evropski uniji. Minister za infrastrukturo Bojan Kumer je po seji vlade pojasnil, da se na položnicah za elektriko že pozna pravočasna vladna regulacija cen električne energije. Tukaj imam primer enega dost velikega dobavitelja, kjer je bila poraba višja oziroma približno enaka v mesecu avgustu in septembru, s tem, da je bil pa račun 30% nižji za mesec, kar pomeni, da v mesecu septembru je plačal, avgustu je plačal 49 evrov, v mesecu septembru pa 69,65, oziroma obratno se popravljam, v mesecu avgustu, ko ni bilo regulacije, 69 evrov, v mesecu avgustu pa 49 evrov, to je 30% manj, oziroma 20 evrov na mesec prihranka. Bojan Kumer je pokomentiral tudi zadnji predlog Evropske komisije, ki pa še ni predstavila konkretnega načina izvedbe tako imenovane cenovne kapice za zemeljski plin. Je pa namesto tega predlagala vrsto drugih mehanizmov in ukrepov. Natančno analiziramo in simuliramo in tudi računamo, kaj to pomeni samo za pozicijo Slovenije oziroma kaj to pomeni za slovensko veleprodajno ceno in kaj pomeni to za slovensko maloprodajno ceno. Določeni izračuni, ki so bili že narejeni, ocene kažejo, da bi lahko bili vsi ti mehanizmi, ne, ravno tako dovolj. Je pa odvisno še od vrsto drugih dejavnikov. Namreč Evropska komisija v teh izhodiščnem dokumentu ne predlaga samo te mehanizme, predlaga tudi sočasno skupni nabavni mehanizem, predlaga tudi varčevanje, ki bi moralo preiti v neko obvezno varčevanje. Vlada je obravnavala tudi uresničevanje načrta za okrevanje in odpornost, kjer je bilo v aktualni verziji načrtovanih ukrepov za 1,78 milijarde evrov nepovratnih sredstev in 705 milijonov evrov posojil. Slovenija bo po novih izračunih upravičena do skupno 1,49 milijarde evrov nepovratnih sredstev iz tega mehanizma, kar je prilagojen znesek, ker je imela država v letu 2021 boljši BDP od predvidenega, zato smo torej upravičeni do tega malenkost manj kot 300 milijonov evrov nižjega zneska. Države članice lahko sredstva mehanizma za okrevanje in odpornost sicer črpajo šele, ko izpolnejo vnaprej dogovorjene mejnike in cilje. Slovenija bo sredstva mehanizma črpala v 10 obrokih za nepovratna sredstva in 6 za povratna. Vlada je že obravnavala tudi stanje doseganja mejnikov in ciljev drugega in tretjega obroka nepovratnih sredstev ter prvega obroka povratnih sredstev. Ministrstvom je bilo za izvedbo ukrepov že izplačanih 156,2 milijona evrov. Glavnina sredstev je usmerjenih v izvedbo projektov prenove železniške infrastrukture. Prodajni avtomati s hrano in pijačo so v marsikateri javni ustanovi najbolj priročna izbira za hiter prigrizek in osvežitev. Ker pa še vedno v teh avtomatih prevladujejo sladki in slani prigrizki, ter predvsem sladke pijače, sta Zveza potrošnikov in Mariborska zdravstvena fakulteta v sodelovanju s ponudniki v nekaj javnih ustanov namestili avtomate z 80% zdrave prehrane. Rezultati so marsikoga presenetili. Takšni samopostrežni avtomati s prigrizki in napitki so že več kot desetletje prepovedani po slovenskih šolah. Ostajajo pa na fakultetah, kjer so pogosta in priročna izbira za študente. Hrano bolj sicer poredko, ampak skoraj vsak dan, ko sem tu, pa vodo. To pa je 100%. Ja. Ko je malo časa za v trgovino leteti, te pa je neka čokoladica ali pa kaj sladkega bolj.
S profesorico na Mariborski zdravstveni fakulteti smo preverili, kaj vse se prodaja v prodajnem avtomatu njihove izobraževalne ustanove. Tu lahko samo vidimo razne, ne vem, čokoladice, potem mogoče slani izdelki, ki imajo previsoko vsebnost soli in pa definitivno sladke pijače. Opazimo pa v tem avtomatu zelo veliko pozitivno spremembo v primerjavi spred par let. Vidimo, da so v ponudbi tudi bolj zdravi izbirki, kot so izdelki, kot so suhosadje, oreščki, navadna voda, navadni jogurt na primer. Prav odziv na večjo ponudbo zdrave hrane je na medicinski, teološki in strojni fakulteti v Ljubljani opazovala Zveza potrošnikov, ki je v sodelovanju s ponudniki v posamezne prodajne avtomate namestila 80% zdrave hrane. Najbolje so spremembo sprejeli bodoči zdravniki, najslabše pa strojniki. Res se povečal delež nakupov zdravih izbir, je pa zelo močno upadel skupni delež vseh podanih izdelkov. Torej, študentje niso bili preveč zadovoljni z nekoliko bolj zdravo ponudbo. Ali bodo zdravo izbiro naredili nekaj dobrega, so preverjali še v prodajnih avtomatih Mariborskega zdravstvenega doma, pa tudi v domu starejših in univerzitetnem kliničnem centru. Posod se je povečal delež prodaje bolj zdravih izbir, kljub temu, da je celokupna prodaja pa nekoliko padla. A nakupi v prodajnih avtomatih niso odvisni le od ponudbe, temveč predvsem od navad. Pri nakupu kave lahko pomembne spremembe naredimo z nastavitvami količine sladkorja. Ko mi zadiši kaj sladkega, pa seveda je kaka kava, da mi da več energije. Samopostrežni prodajni avtomati so predvsem v zdravstvenih ustanovah edina izbira. Nekdo, ki čaka v čakalnici pri zdravniku, nima možnosti, da bi šel nekam drugam po zdravo izbiro in je prisiljen opraviti nakup na prodajnem avtomatu. Zato je to, kaj vse se bo prodajalo v takšnih samopostrežnih avtomatih, tudi odgovornost javnih ustanov. Da jim pristopajo z nekoliko nižjo najemnino oziroma nižjo provizijo za prodane izdelke. Predvsem pa se moramo zavedati, da je to tek na dolge proge, da je potrebno ustrajati, te spremembe se ne zgodijo čez noč. Po izkušnjah iz tujine se večje spremembe pri nakupih v samopostrežnih avtomatih zgodijo v času od 3 do 5 let. Na ulicah Murske Sobote smo preverili, kaj menijo občani o trenutnem predsedniku Slovenije Borut Pahorju in njegovem delu. V skladu s slovensko zakonodajo aktualni predsednik Borut Pahor letos zaključuje z 10-letnimi predsedniškimi dolžnostmi. Ker nas je zanimalo, kakšno mnenje imajo ljudje o delu odhajajočega predsednika, smo se napotili na ulice mesta Murska Sobota in zbrali nekaj vtisov. Kar vredo je, zdaj je bilo. Jaz sem zadovoljen z njegovim vodenjem. Pahor je vredi predsednik bil, samo malo preveč je potiho bil, ne, malo bolje po mizi mogel udariti, pa malo več, ne, bolje se, oček je pa vredi predsednik. Do zdaj je bil dober, Pahor je bil dober predsednik. Jezik spoštuje, moral bi biti še naprej. Njegovo delo je bilo dobro, čimo še naprej imeli takšnega, da je super. Dobro, hvala Bogu, ker se njim je vse skupaj končalo, ker če sem dobro obveščeni, ima tudi on zaslugo, kot njes več mure njega. Kaj je dobro, pravo, svojo, on je, vsakšne ima svoje napake, ampak za mene je delo dobro. Ja, mislim, da je bil čist v redu. Glede na to, da je njegova funkcija več ali manj brez veze, tak daleč, neke politične moči, tak ali tak nima, ne? Je v bistvu samo neki lik, neka karikatura, za moje pojme niti ga ne rabimo. Neprimerne stvari je ni delo, ne. Ovače je povredil. Zanimalo nas je tudi, po čem si bodo najbolj zapomnili Pahorja kot predsednika in kakšen se je ljudem zdel njegov način vodenja. Njegovi štosi, spoh na teh mladinskih srečanjih, ko je bil, ko je rekel, kak je že rekel, ne vem, spomnim se, dobra beba, kak je že rekel, ko je rekel, nekak, to. Njegovo prisotnost pa, mislim, ko spoštuje tudi te revne ljudi pa vse, tako ne dela tiste razlike bogataše pa revne. Vidno je seveda tisto njegovo manekenstvo, to je super tudi to ide v življenje. Prav te tej vlade pa ko se je delalo, bi leko več povedal, ne, samo pač njegova odločitev je takšna bila pa. Ti so njegove miške. Bežo rad, mislim, držu se je rad. No, hoček, pa kakšne slabe stvari od njega, ne mene nikaj tako povedati.
Bliža se 20. november in s tem tudi lokalne volitve. Kandidature pa je možno vložiti le še danes. V studiu smo gostili gornjeradonskega župana Stanislava Rojka, ki letos sicer ne bo kandidiral, a je z nami delil marsikaj zanimivega. Sledi izsek, celotnemu pogovoru pa lahko prisluhnete danes ob 19. v oddaji iz našega studija. Nekako sem zmogel dvigovati noge dovolj visoko, da se me ni spodneslo, da odhajam z lokalne skupnosti s pokončno glavo, sam, zavestno, ne da ljudje, ki ugotovijo, da se je nekdo izpel na volitvah, morajo povedati, počas je, da greš. To sem zmogel sam, v trenutku, ko menim, da je sicer izzivov še ogromno, ampak te izzive podeljujem praktično svojim naslednikom, naj bo to moški ali ženska, kar nekaj jih bo na mizi, tudi v primopredajnem zapisniku bojo, tudi na glas govorim in bom govoril o njih, da se jih morda s tem okuži, ne s koronavirusom, ampak z dobrimi idejami za jutrišnji dan. To je moj namen še tega početja v tem debelem mesecu, pa pol, morda dveh, ne vem, ali bo en ali dva kroga, potem pa si stisnemo roke in rečemo, nekje z roba vas bom še imel možnost videti, ne nazadnje kandidiram tudi za občinski svet, sicer ne na prvem mestu, pa vseeno, tako da se popolnoma, če smem tako reči, ne omikam, če bodo seveda ljudje hoteli, da sem še zraven z te lokalne politike in še bom pač prispeval svoj del skladu s tistim, kar sem vedno obljubljal, da ne obračaj hrbta, da kratko ti kdo želi kaj povedati, poslušaj ga, skušaj se pogovoriti. Za konec pa še preverimo, kakšno vreme se nam obeta jutri. Danes smo imeli pretežno oblačen dan s temperaturami okoli 13 stopinj Celzija. V Krajinskem parku Goričko smo opoldne namerili 13, ravno toliko pa tudi v Murski Soboti in Radencih, medtem ko je bilo v Lendavi 14 stopinj Celzija. Jutri bo zmerno do pretežno oblačno. Zjutraj in dopoldne bo po nekaterih nižinah megla. Pihati bo začel jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 6 do 10, ob morju okoli 13, najvišje dnevne od 17 do 21 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru od 7 do 8, dnevne pa od 21 do 22 stopinj Celzija. V soboto bo večinoma oblačno. Na zahodu bo že zjutraj deževalo, dež se bo popoldne in zvečer razširil nad vso državo. Ob morju bo pihal jugo, drugod jugozahodni veter. Temperature v naših krajih bodo zjutraj okoli 13, čez dan pa okoli 22 stopinj Celzija. Toliko za danes v Pomurskem dnevniku, več informacij o dogajanju v Pomurju pa najdete na naši spletni strani www.tvideja.si. Ostanite v naši družbi in nasvidenje do jutri.